Najprej bi se rad zahvalil za vabilo Aktivu, ki opravlja v Sloveniji nekako pionirsko delo na področju dostopnosti umetniškega dela za ljudi z drugačnimi zaznavami, tako slepimi, slabovidnimi, upajmo, da če sta tudi mogoče z gluhimi in tako naprej. Torej, zahvaljujem se tudi zato, ker mislim, da je že v nekaj letih dela ta Aktiv pokazal določene uspehe, ne samo uspehe, tudi izredno motiviranost na področju, ki je v bistvu še nekako snežno, nedolžno, tako je v Evropi in svetu, ampak so povsod so nekako šele začetki. Slovenija bi lahko bila sicer v tem pogledu nekako na vrhu piramide, če bi pač bile določene institucije še bolj odprte, določene šolske ustanove tudi bolj odprte do teh zadev. Danes torej ne mislim govoriti o svojem specifičnem delu, razen nekaterih stvari, ampak bolj o pregledu nad temi stvarmi, ki se dogajajo trenutno v svetu na tem področju. Seveda se publiki opravičujem, da se nisem mogel osebno udeležiti zaradi nekaterih obveznosti v Franciji, ampak upam, da boste vseeno lahko sledili temu, česar se bom dotaknil in o čem bi rad danes pregovoril. Problem je v tem, da v bistvu začenjamo s to temo nekaj povsem novega, kar sicer ni tako novo, ampak v pedagoškem smislu pa je. Ko je Louis Braille izumil, Braille pisavo za slepe, ali pa Valentin Auvy prvo pisavo za slepe, takrat niso pomislili, da bi morali slepe izobraževati tudi, kar zadeva umetnosti, se pravi neke vrste umetniške vzgoje. Iz prvih zapiskov z 18. stoletja je znano, da so obstajali zemljevidi, zemljepisne karte, recimo gospod Weissenburg v Nemčiji je imel čudovite zemljevide že. Poznam globus, ki so ga izdelali, ki ga je imel Louis Braille, ne, na prvem inštitutu za slepe v Franciji. Poznam tudi razne sisteme matematike, trigonometrije, tudi sistem, ki ga je obvladoval Anderson, to je bil slepi profesor za matematiko na Cambridgeu in priporočil ga je sam Isaac Newton, to se treba zapomniti, ker 18. stoletje pač plodno v tem, da so se največji duhovi tistega časa začeli zanimati za slepe, kar je bila po enem izredna šansa za same slepe in obenem pa priložnost, da se razpravlja o vidu, da se razpravlja o možnostih videnja, o možnosti zaznave in tudi seveda o vprašanjih, ki so obče človeška, ki se ne tangira samo slepih oziroma ki bi bile specifične samo za slepe. No, glede tega je pač obstaja več tekstov, jaz v glavnem precej to preštudiral in moram reči, da se lahko še dan danes zgledujemo po tem obdobju, kar se pač takrat dogajalo. Kaj se je dogajalo? Začelo se je z določenimi vprašanji, kaj lahko nekdo, če spregleda, da bom tako čisto enostavno povedal, kaj lahko nekdo zazna. To se je šlo za percepcijo, šlo je za materializem, šlo je za čutne zaznave in tako naprej. In okrog tega so se sukale seveda razne filozofske debate, psihološke debate, sociološke in tako naprej. Kar je bistveno za nas, je to, da se moramo zavedati te ne stvari. Ti prvi pedagogi za slepe, oziroma prvi človekoljubi, če jih tako opredelimo, zlasti Valentin Auvy ali pa recimo Louis Braille, ti so si mislili, važno je, da sploh slepe nekako opismenimo, da iz analfabetom naredimo alfabete, da bodo znali brati in čitati. To je najbolj važno. In zato je pomembna vloga nekaterih zelo znanih slepih, kot je bila recimo Marie Therese von Paradis iz časa cesarice Marije Terezije. Ne? No, zanimivo je, da je ta cesarica tako občudovala to glasbenico, da je celo naklonila 200 dukatov letne rente, ne? Kar je tudi dobro si zapomniti, zlasti dan danes, ko se borimo za razna sredstva pri raznih socialnih institucijah, tako naprej za invalide, ne? Oziroma za ljudi s posebnimi potrebami. No, poleg te recimo je
zelo pomembno, kot sem že prej omenil, ta profesor na Cambridgeu, potem je bil en nemški slepi, ki se imenoval Eisenburg, ki je tudi imel že priprave za čitanje, sam je tudi pisal, posebno prešo, tudi ta Marie Therese je posebno prešo pisala. Kaj to pomeni? Bili so začetki, ki so kazali nove stvari, nove perspektive. Ampak ne samo nove perspektive za slepe kot take, ampak tudi nove perspektive za dostopu oziroma v odnosu do slepih. Ne? Namreč tukaj je važno in tukaj je tudi največkrat tisti trn spotike, da ljudje, ki bi se morali ukvarjati slepim, slabovidnimi, imajo določene mentalne predsotke, tako institucije, kot tudi nasplošno družba, in rečejo, ja, dobro, da sploh živijo ti slepi oziroma ti ljudje s posebnimi potrebami. Kaj se bomo zdaj mi še ukvarjali s kulturo in tako naprej? Skratka, sprememba mora biti tudi mentaliteti, ki misli, da je kultura luksus, kultura je nuja, ne? In brez kulture ne gre. In kultura je pravica vseh ljudi, ne samo takozvanih polnočutnih, to se pravi tisti, ki imajo vse čute, ampak tudi tisti, ki so pač, ki je bila odzeta svoboda in ki so v določeni točki zaznavanja pač prizadeti. Ne? Tukaj gre torej za vprašanja, ki so še dan danes aktualna. Zdaj, če se utilitaristično vprašamo, seveda, kar zadeva šolski sistem, važno je, da se pozna matematiko, malo geometrije, da pozna jezike, glasbo, no, glasbena vzgoja ni bila nikoli problem, ne, celo prvi zapisi, not, recimo, za časa Valentina Vija so bili tudi za brajeve partiture, ne, oziroma ne brajeve partiture, partiture v reliefu, to obstaja, to je v muzeju v Parizu in sem sam tudi to veliko krat fotografiral. No, Braj tudi se je sam zanimal, da bi tudi nekako pisal svojo pisavo glasbene partiture. Ampak to se je zdelo takrat normalno, da se pač tako in tako zapiše, ker je bilo veliko slepih glasbenikov, tudi beračo je bilo ogromno slepih, ne, sej, teh je še vedno tudi v svetu, moram reči. Ne. In zdelo se je čisto normalno, da pač slepi to morajo poznati. Ne. Ni se pa zdelo normalno in veliko krat so še danes ti predsotki, da bi slepi pa poznali likovne umetnosti. Tukaj pa še velika praznina, ki jo bo treba nekako zapolniti. Sam se spomnim, da sem tukaj v Zavodu za slepe v Ljubljani sicer lahko oblikoval stvari iz gline, to so nas učili. Učili so nas tudi drugi spretnosti pletenja, to, kar je že obstajalo, recimo v 18. stoletju ali pa izdelovanje raznih torbic, skratka ročne spretnosti, ampak kaj je manjkalo? Manjkala je pa estetska vzgoja. Estetska vzgoja in to mislim, da tudi če dan danes ni dovolj prisotno v raznih institucijah, ki se ukvarjajo pač z ljudmi s posebnimi potrebami. Torej se pravi estetska vzgoja, ki bi nekako poudarjala kreativnost oziroma ustvarjalnost tudi pri teh subjektih, ki niso tako svobodni kot drugi. No in moram reči, da je zelo pomembna iniciativa, ki jo je tudi malo na mojo pobudo prevzela Sorbona, Paris 1, študijska skupina, to se pravi, to je, v Parizu je več univerzno in ta Paris 1 je ta tudi ena sekcija, ki se imenuje likovne umetnosti. In tam vsako leto profesori nekako sugerijo študentom, da delajo na temo handicap in kreacija. Handicap in ukvarjanje. Morajo z različnimi pristopi pokazati nekaj, kako se oni zamišljajo ustvarjanje v okviru enega pa drugega handicapa, se recimo kot slep ali pa recimo kot gluh in tako naprej. In potem organizirajo razstave, jaz sem tukaj večkrat sodeloval, tudi imel predavanje in se tudi pogovarjal študenti. To je zelo zanimivo, kajti to pomeni, da so nekako študenti angažirani v tej smeri razmišljanja, kaj pa ustvarjanje pri ljudeh, ki jim je odvzeta svoboda. Kako bi tukaj uvedli to kategorijo, kako jim bi dali pravico, kako bi tudi to se pravi, ljudi z odvzeto svobodo upoštevali kot možne kreatorje, kot možne ustvarjalce, skratka, kot možne umetnike.
Vsak človek je lahko umetnik, ne? In to je tudi osnovna pravica človeška, da lahko tudi postane umetnik. Ampak, recimo v tradicionalni vzgoji, recimo raznih zavodov za slepe, ali pa recimo raznih asociacij, raznih društv in tako naprej, to v bistvu ni bilo tako poudarjeno kot program. Bi pa moralo postati neke vrste program v svetu, kjer se pač širijo pravice, ranljivih skupin, kjer se širijo pravice tudi iz pravnega vidika do neke kulturne informacije oziroma umetniške informacije in tudi do umetniškega ustvarjanja. To je najbolj bistveno. Ko sem bil večkrat povabljen v Braziliji na srečanje, zlasti na kongrese tega gibanja, ki se imenuje inkluzion, to se pravi vključevanje, no meni ta izraz ni preveč všeč, ker nekako smo bili ljudje, ki nam je odzeta svoboda ali drugače povedano hendikepi, smo bili vedno vključeni, se smo obstajali skozi od pradavnine so obstajali slepi in slabovidni, gluhi in tako naprej. Zdaj pa rečemo inkluzija, kot da bi jih na novo vključevali. Mi smo že tukaj, smo tukaj, samo se nas ne zaznava. Ne zaznava se različnosti. Ne? Zato mogoče ni najbolj posrečen ta izraz, ne? Ampak dobro, če ni drugega, tudi to gre. No, in ko je bil ta kongres v Rio de Janeiro, pa Belo Horizonte, sem tam z velikim občudovanjem gledal kipe, ki so jih ustvarili slepi. To so bili fantastični kipi, dokaj realistični, ta tendenca k realizmu, ampak kaj se je videlo na teh kipih? Da so ti ljudje spoznali svoje telo, in tudi telo drugega, ter oblikovali, dali ustrezno formo temu ekipu. Celo zelo specifično formo, lahko bi tudi rekel nek določen stil, po čemer bi se lahko spoznalo enega avtora ali pa drugega. To je bilo več takih zelo, zelo, zelo presunljivo, dobro izdelanih kipov. No in ko smo ravno pri formi, se moramo zavedeti, da slepi oziroma slabovidni, nimajo te možnosti zaenkrat, da bi spoznali umetnost kot zgodovino, kot zgodovino form. Form v smislu, forma se označuje, znak označuje, forma se označuje, pravi Fosion, ne? In tak teoretik, recimo, umetnostne zgodovine. In če bi slepi bolj poznali različne stile skozi zgodovino, že kot otroci, kar drugi poznajo, ker pač vidijo, ne poznajo mogoče zavestno, da bi to znali formulirati, reči recimo gotski stil, baročni stil in tako naprej. Če bi dali te osnove slepim in slabovidnim to informacijo, bi v mnogo čem pripomogli k oživljanju nekega ustvarjalnega duha oziroma pri poznavanju te reinkognite, ki se imenuje umetnostna zgodovina, ki ni samo zgodovina kipa, ampak tudi zgodovina slikarstva, zgodovina skratko podavljajočih umetnosti in seveda zadnja stoletja tudi zgodovina filma in zgodovina fotografije. Ne? Na tem področju bo treba še ogromno narediti. Ravno zadnje sem se pogovarjal s prijateljem iz Mehike in me je prosil, če mu napišem eno krajšno študijo problem filma in slepih. Ne? No, in sem mu povedal, kako lahko en slep, ki nima informacijo o filmih, kako lahko bere razne študije, ki so jih napisali, recimo Gilles Deleuze o filmu ali pa drugi avtori, ne, skratka, morali bi narediti neke vrste zgodovino, ki bi bila dostopna tudi za slepe oziroma za slabovidne in bi lahko potem poznali to imanentno, se pravi notranjo logiko filma, kaj rečemo, to je pa nekako, ko izjavljamo, recimo, to je pa nekako Fellinijev stil, ne? Ta je tako, ali pa recimo stil Dino Risi, ne? En slep, ki nima o tem informacije, si ne more predstavljati čisto nič. In zdaj se gre za to, da bi poskušali tudi na tem področju nekaj novega oziroma dati ustrezno informacijo, miselno informacijo, nekako potegen črto in reči, ta film izraža to misel. Ta film misli tako. Filmsko mišljenje je formulirano v take oblike, oziroma se kaže tako in tako. Isto kot fotografija. Kaj je bistvo fotografije 19. stoletja? Kaj je bistvo fotografije v 20. stoletju? To se da vse prilagoditi oziroma prikazati za slepe, če je dovolj dobre volje. Ali pa recimo,
Kaj je bistvo baročnega slikarstva, pa renesančnega slikarstva? Seveda, mi ne moremo tega ponuditi slepim, če nimamo ustreznih obrazcev oziroma ustreznih rešitev za približanje teh realnosti, teh vizualnih realnosti slepim. Ampak obstajajo pa možnosti. Zdaj, v sodobnem času, to tudi vem, da dela predvsej na tem, recimo, Muzej za sodobne umetnosti v São Paulo, s katerim sodelujem, v sodobnem času je celo nastala prva podoba, se pravi prvi plitvi relief Gioconde, Mona Lise. To naredila je na švicarska umetnica in ko sem poslušal eno slepo žensko, ki se je ogledovala ta plitvi relief, sem videl, da mora biti to kar dobro narejeno, da lahko to izjavljala, kaj ona zaznava oziroma kaj vidi od blizu, če hočete, kaj tipa, ne, ampak jaz ne maram tega izraza, jaz rečem, kaj vidi od blizu, da je nekako le razumela nekaj bistvenega pri monalizi, se pravi pozicijo, neke določene sence in tako naprej, položaj in tako. Skratka, to je pa nekaj čist novega, čeprav bi to lahko že kdaj s tem nekaj naredili. Jaz se spomnim, da sem že pred 7 leti govoril z eno umetnico, ki je skušala portrete prikazati v smislu bareljefa, se pravi plitkega reljefa in to je nekako pol za slepe prisotno. To je zdaj čisto nova tendenca. Zdaj bo treba nekaj podobnega narediti tudi na drugih področjih, tudi na področju fotografije. Čeprav so bili tako individualni poskusi, se spominja recimo v Hamburgu, je en slep učitelj v Zavodu za slepe nekako priredil moje fotografije, da so nastale tako v tipni obliki. Recimo, da so tiste moje lastovke, recimo slovita slika, kjer je sovrata z lastovkami, je nekako naredil v reljefni obliki. No, in tako seveda dobimo informacijo. Kaj je pa zdaj z estetiko? Pri estetiki moramo paziti na to, da najprej treba poznati stile, zgodovinske stile. Tukaj pa treba izredno rigorozno se odločati, kje stile bomo zbrali, kaj je bistveno v svetovni zgodovini oziroma zgodovini umetnosti in kaj bi mi radi dali kot fundus, kot intelektualni fundus slepemu učencu, bodi si na osnovni šoli ali pa kasneje recimo. To je tista splošna informacija, splošna kultura, no in na tem področju je res nekako bolj revna situacija, tako v svetu kot v Evropi. Ne. Tukaj bi morale biti same univerze, oziroma šole za umetnost, bi morale biti angažirane v tem smislu, da bi se s tem ukvarjali. Zakaj se mi zdi to pomembno? Pomembno se mi zdi, zato ker je veliko slepih v zgodovini, slabovidnih, je šlo skozi življenje, ne da bi imeli niti najmanjše informacije o takih zvišanih umetniških delih, kot je recimo, ne vem, Mona Lisa, potem pa recimo kakšni sloviti kip in tako naprej, ker niso imeli dostopa do tega. Skratka, tukaj gre za neko estetsko krivico. Za neko estetsko krivico, ker pač ta kultura naj bi bila dostopna za vse, ne samo za nek privilegiran razred oziroma skupine, ki se lahko ponašajo z nekimi normalnimi čutnimi zaznavami. No, nobena čutna zaznava ni normalna, tako rekoče, ampak tako se reče, ne? To je neko, se odloči za neko normo, tukaj jaz ne bi govoril o kakšni normativni psihologiji, ne? Ker to je pa absurd, ne? Vsakdo zaznava po svoje, ne? In kot reče nemški pregovor, vsako oko ima svojega malerja, svojega slikarja, ne? Oziroma še bolje ruski pregovor, ne smeš verjeti očesu drugega, ampak verjemi vedno svojemu očesu, pa čeprav škili. Ne. Recimo, da slepi škilimo, ne, ampak v tem primeru še vedno imamo tudi en svoj pogled, nam se priznava en svoj pogled. Ne. In se spominjam primera enega srečanja z mojim prijateljem, že pokojnim Pier Paolo Piccinato, ki je bil asistent režije pri Dinu Riziju, ne, in potem me je on nekako poučil ene globoke resnice, ne, rekel, zakaj ti rečeš, da ko potipaš na enemu kipu ramo, zakaj ti rečeš, da je rama, reči, da je glava in če te bo kaj vprašal, kdo reči, da si slep, ampak zraven pa še škiliš, ne, tako. To se pravi, da se lahko tudi zmotiš, ne, to je bila zelo globoka modrost, ki me nekako
posredoval, kajti nobeno oko, tudi oko slepega, se pravi tretje oko, ni popolno. Mi nimamo popolnega pogleda, tako niti videči, niti slepi ljudi, ampak je pač vprašanje neke konvencije oziroma nekih norm in tako naprej. Tukaj se govori o neki normalnosti, ampak ta normalnost je zelo relativna. Ne? In poznamo, da tudi veliki slikari, to sem spoznal iz študij več kolegov, so imeli hude težave z vidom včasih, ampak so ravno zaradi tega naredili zelo specifična umetniška dela. Recimo za Slovence bom tako omenil, ker sem se večkrat z njim pogovarjal, moral omeniti Zorana Mušiča, on je imel velike težave z vidom. Ne? In zato je v tem zadnjem obdobju, kakšen umetnostni zgodovinar vam bo to lahko bolj pojasnil, je nekako slikal na čist belem platnu, je slikal pač neke sence oziroma neko, kar ima pač neko antropomorfno obliko, ima neko obliko, ne, skratka avtoportreti so to bili seveda, ampak se vidi, da ni to tako precizno, ni tako natančno, ampak ravno zaradi tega so pa izredno prepričljivi. Ne. To podarja tudi moj prijatelj Michael Gibson, ki dobro zna delo Zorana Mušiča in tudi o njem pisal. Skratka, on je nekako šel na tisto osnovno, kako bi rekel, morfološko informacijo, ne, neke gmote oziroma neke sence tam, nekega prisotnosti, neke človeškega, ne, tako, na, s preprostim sredstvi, to se pravi z belim platnom, ne, tam s črno barvo, če lahko tako rečem. To je vsekakor razumljivo, glede na to, da je imel pač težave z mrežnico, ne, kar je meni prav, se hodil tudi posvetovati z raznimi specialisti z tega področja. Skratka, neka napaka, tudi vizualna napaka, je lahko tudi spodbuda za neko čist drugačno ustvarjanje. Ne? Ali pa recimo, ko so se surrealisti metali po platnih, nek so dali na tla, to je bilo tudi nek tak odnos, ampak so gledali ta platna tako od blizu, da sploh niso natančno razločevali, to se pravi, da so bili nekako v poziciji slepega. Ne? V bistvu odnosu do teh oblik. Ne. Torej, skratka, možnosti so številne, treba jih je pač poiskati. Kar je bistveno, da mi nekako imamo zapisano v samem sebi, da človek je pač neskončno, bitje neskončnih možnosti in da včasih tudi pri ljudeh, ker bi najmanj pričakovali, kakšno ustvarjalnost, naletimo na zelo visoko stopnjo ustvarjalnosti. Naj omenim Helen Keller, zakaj jo vedno omenjam? Ker ona pač mora ves svet ustvariti na novo. Prva stvar, prvi pojem sveta, ki ga je mentalno doživela, je bila voda. Ko je vzgojiteljica gospa Sullivan vrgla vodo, se ona zavedala, da to ni njeno telo, da je to nekaj drugega, izven njega telesa, da je to water, ampak ta water ni bil samo tam nekaj mokrega, pa tako, pa nekaj kar pluska, ampak to je bil tisti konstitutivni element celotnega sveta, na katerem je potem ona bazirala svoje znanje, svojo kulturo, kot rečejo Francozi, svojo izobrazbo, da je pol lahko tudi na svoje telo postavila roke, in da je vedla, to je desna roka, to je leva roka, da je postavila noge, obraz, oči, skratka, kar naenkrat iz te nediferencirane gmote zaznal, tako kot neke živali, bomo rekli, ne, on je tako, on je bila čist nekaj divjega, neko divjo bitje, ne, in v bistvu je ta vzgojiteljica iz nje naredila človeka. Človeka, ki je potem tudi študijem tako naprej tudi prišel do estetske vzgoje, do estetskih občutkov, skratka, do možnosti ocenjevanja lepote kot take. Ne. Kar zadeva, seveda, estetskih občutkov oziroma sploh estetskih čustev, moram reči, da so tukaj ravno ljudje z posebnimi potrebami in ki jim je bila odzeta svoboda, prizadeti, zato ker tudi njihovi, kako bi rekel, so ljudje, jim niso privoščili nekako užitka, temu rečemo kastracija. Ne. Ni zgolj slučaj, da ko je Edip spozna, da je spal svojo materjo, ne, se oslepi. Simbolično pomeni, da se je kastriral, ne, da se je pač
To je ta kastracijski kompleks. Ampak kastracija, socialna in psihološka, je v tem, da ti nekomu ne dovoliš, da uživa, da ima nek estetski užitek, ne? Ne uživanje v tem kakšnem slabem pomenu, ne? Ampak užitek pač, občutek lepega, občutek ugodja, občutek nečesa, kar nam da neko novo dimenzijo v življenju. In seveda, ker so običajno tako razmišljali o slepih slabovidnih, dobro, da ti živijo, da imajo dovolj za jest, za pit in tako naprej, da imajo za obleč, ne, dobro, izobrazba noče, na katerem vrata, dobro, jih moramo še izobraziti in tako naprej, dobro, to je bilo, ampak zdaj, v sodobnem času, 200 let po Louis Braille, pa dobro, da se tudi postavlja vprašanje pravice do estetskih užitkov, se pravi, do občutka lepote ob stiku z umetniškimi deli, ne. Seveda, kar zadeva glasbe, jasno, da so to omogočali slepim, so jim dajali nekaj, kar so že imeli v bistvu po domače povedano, ne, glasbo. Ne. Nažalost, so jim dajali tudi tako glasbo, s katero so morali pač beračiti. No, čeprav tudi za časa Marije Terezije je bila ta slovita Marije Terez von Paradis, je bila tako nadarjena glasbenica, da je celo Mozart za njo nekaj napisal. Ne. To so znane skladbe od Mozarta. Skratka, ona je pa bila že na višji stopni te glasbene vzgoje, ker je pač sama komponirala. Jaz tudi poznam eno komponistko v Angliji, ko je gluha, ne, preko našega glasbenika, slovitega glasbenika Vinka Globokarja, sem jo spoznal, Josephine Wilson, je gluha, ampak ona komponira. Ne. To je pa že višja stopna estetskih užitkov. Ne. Ko sam ustvarjaš neko umetniško delo, ki potem tudi drugim daje neko užitek oziroma neko občutek lepega, ne, recimo, če mu to ugaja. Skratka, tukaj so še veliko možnosti je, ki niso bile obdelene oziroma preveč individualno, ni bilo nekega institucionalnega dela in veliko krat se dogaja, da v teh inštitucijah, ker pa živijo slepi oziroma ker se jih vzgaja, da jih nekako imajo v zakupu, ne, tako da ti vzgojitelji oziroma ti ljudje preveč določajo, preveč silijo svoj lasten okus oziroma svoje lastne želje, morali bi pa dopuščati to, da bi lahko ti ljudje čim bolj govorili v svojem lastnem imenu, se pravi v imenu svojega lastnega odnosa do sveta, do umetnosti in tudi do lepega. To je pa še naloga, ki si jo bo tudi moral zastaviti nekako aktiv, čeprav je že veliko narejenega v tej smeri, jaz sem zelo zadovoljen, da je aktiv v Sloveniji angažiral muzeje. Bil sem naravnost presenečen nad to razstavo Mostiščarja ali pa recimo drugih stvari, ko v bistvu se začenja spreminjati to, da ima tudi slep oziroma slaboviden, da ima pravico do lepega oziroma pravico spoznanje nekih realnosti, ki so mu sedaj bile nedostopne. No, tukaj pa sam odpiram eno tako vprašanje, ki mogoče ne sodi tukaj za, ampak ko govorim o uživanju oziroma čutku lepega, moram reči, da v severnih državah Evrope že obstaja zakonska podloga, ne, oziroma podlaga tudi za pravico invalidnih skupin oziroma ranljivih skupin do spolnega življenja, se pravi, dobro, do spolnih užitkov, ne. Če hočete, to se je začelo na Holandskem, se je začelo na Švedskem, na Danskem, to so pač pravne podlage in tudi institucije, ki deluje v tej smeri. Jaz sem bil v Nemčiji, v Hamburgu in tam je pravila ena psihologinja, kako so se povezali, ker je recimo v Nemčiji prostitucija dovoljena, kako so se povezali s prostitutkami v Frankfurtu, ne, da bi imeli posebno razumevanje za nekatere nepokretne invalide oziroma nepokretne ljudi s posebnimi potrebami, ne, in jim skušali tudi omogočiti pač enostavno pač seksualno življenje. Ne. No, to je pač en tako oklepaj, ki ga zapiram, ampak tako, da se vidi, v kakšno smer gre vse ta napredek. Niso zdaj samo recimo istospolni, ki se lahko poročijo, kot recimo v Franciji, tu na tem področju so premik, ampak bolj v severnih državah Evrope, ne toliko v drugih. Ne. No, da se vrnem k umetnosti, umetniškemu izražanju ranljivih skupin.
Torej, problem je ta direktna estetika. Tukaj je problem. To se pravi estetska čustva, ki nam niso samo posredovana z opisom, to recimo je slikarstvo, je lahko posredovano z opisom, zelo dobrimi opisi, tudi tako opise sem slišal, tako od ljudi, ki delajo Maribor, tukaj v Ljubljani, zelo dobre opise, malo je bilo treba sicer skorigirati, ampak so, je neka tendenca pač bolj se postaviti v kožo tistega, ki ne vidi direktno podobe oziroma slike. Ne? Zdaj gre tudi tukaj, da bi bila tudi slikarstvo oziroma video kreacija ali pa filmska kreacija, da bi bila za slepe tudi bolj dostopna. Ne samo kot opis, ampak tudi drugače. No, audiovizija seveda vsekakor pomaga, ne? Ampak tukaj še ogromno treba narediti novega na področju fotografije, poznati zgodovino fotografije. Mislim, žalostno je to, ker fotografija se začela z zoomom temnice, ne? Kamera oskura. Film, kje se dogaja? V temnih salah, ne? V temnih dvoranah, ne? V temi tako rekoč. Ne? In tisti, ko pa skozi živijo v temi, pa nažalost še nimajo pravice do enega tazga ekrana, ki bi vstopil v njihovo življenje, ampak na tem se dela oziroma delamo tudi tiste institucije, s katerimi sodelujem, tale Mehiški inštitut za kritične študije, ravno zdaj poskušam nekaj narediti, še nekaj več na področju filma, ne samo audiodeskripcijo, se pravi opis filma, da vam nek glas opisuje filma, a pa recimo, da je neka televizijska oddaja tudi, da je prisoten opis, ampak še nekoliko več, to se pravi, vprašanje zgodovina filma, vprašanje stila, kako prikazati razne umetnike iz področja filma, kaj je za njih tipično, kako to omogočiti, da bi slep to razumel kot idejo, kot zamisel, kot misel, kot filmsko misel, kot fotografsko misel in tako naprej. Mislim, da je to vse skupaj možno, samo treba pač dosti dela in razmišljanja in predvsem tudi dobre volje, pa brez kakšnih predsodkov. No, v zadnjem času se tudi pojavljajo recimo tendence, da bi mogoče danes smeli tako hiteti, kar zadeva filmov. Ne? Tako je recimo moj prijatelj Boris Lehman dela zelo dolge filme, ampak pri njegovih filmih je to pomembno, da je dal kategoriji počasnosti, počasnost, kot pravi Milan Kundera, La Lanterne, da je dal neko simboliko oziroma nek privilegiran položaj, ker mi si nečesa ne moramo zapomniti, če nimamo dovolj časa, da bi lahko to memorizirali, to se pravi, da bi lahko to uspominili nekako. Ne? In isto je pri filmu, zdaj, če je enemu slepemu film pripovedovan, se ne da istočasno posredovati vseh datosti tega filma, vizualnih realnosti, se jih ne da, ampak je treba potem še dodatno kakšna vprašanja, pa tako naprej, po filmu, da se kaj predebatira, pa da se kaj obrazloži pred filmom in s tem je pol film kot pač filmska misel, nekako tudi prisoten za slepega oziroma slabovidnega, sam čas filma pa je nekako nemogoče, da bi zadoščal za popolno dojemanje tega umetniškega dela. Isto velja tudi za drugo, recimo za fotografijo, da se neko fotografijo opiše, se rabi veliko več časa, kot pa če se jo zaznava z očesom, ne? Ker imamo sicer občutek kratnosti, videnja kratnosti, ampak to tudi ni res, vedno so neki detalji, ki jih pač ne vidimo, tudi če se tako precizno gledanje. Skratka, treba je tudi nekako zagotoviti ta potreben čas pri opisu, saj recimo pri študijskih opisih filmov, ampak seveda to mora biti tudi nekako pripravljeno z ustreznimi opisami in seveda tile subjekti, določeni slepi subjekti oziroma slabovidni, mora imeti tudi neko bazo, da lahko temu sledijo. No, na tem se že precej dela v tej Cité des Sciences, to se pravi mesto znanosti v Parizu. Dela se tudi precej v Turinu, kjer sem tudi sodeloval Arte plurale, to se pravi pluralistična umetnost, ker se trudijo, da bi čim bolj na široko skušali prikazati in tudi prikazati ustvarjanje, ne? Tako da je pristopno tudi za gluhe tam, recimo, kar zadeva glasbe, ne, in tako, ampak tudi za slepe, recimo,
Moje fotografije, ker imam fotografijo, recimo avtoportret, ki sem z avstrijsko puško, ne, malih, pa s čelado, no, so oni to čelado prav izdelali, leseno, izdelali so tudi puško natančno v taki obliki, kot je prisotna v fotografiji, tako da lahko tisti slepi, ki jim opisuje mojo fotografijo, lahko potipajo en materialni del, tridimenzionalni del te fotografije. Ne. Ali pa recimo so naredili portrete, kjer pač imamo osnovne konture obraza, ko se pritisne na ta portret, pa spregovori glas dekleta, ki je bil za model, ne, jaz sem taka in taka, stara sem toliko, imam take lase, skratka se opiše. To se pravi opis in pa še nekako reljefno prikazane konture te njene podobe. To so vsekakor zadeve, ki grejo naprej. Kar me je še posebej fascinirano, je pa to, da v Torinu, v Filmskem muzeju, imajo specifično za slepe prikazane lupe, to se pravi povečevalna stekla, ne? In tudi zdaj, se ukvarjajo s tem, kako bodo kamero prikazali, kako funkcionira kamera, skratka tako, da bo tudi za slepe obiskovalce vsaj določene stvari, določena informacija prisotna. Ne? Tukaj ne govorim recimo o Egipčanskem muzeju v Torinu, ker vam pač sami uslužbenci povejo, se vam je dovoljeno, da lahko pogledate od blizu, to se pravi, da lahko potipate. To se meni prvič zgodilo v življenju, da me nekdo govori tako v muzeju, ne, sem pa z največjim veseljem si ogledal tiste svinge tam pa Ramzesa Druzga in tako naprej. Skratka, je določen napredek na tem področju, predvsej se dela tudi v Južni Ameriki, prej sem omenil Brazilijo, tudi Kostariki, tam sem celo govoril pred leti soprogo predsednika države, ki se je precej zanimala, da bi naredil en tak specifičen muzej, specifični zaznav. Isto se dela tudi ogromno v Mehiki, ne, v Aziji in tako naprej. Torej, zdaj je to področje, ki se odpira, seveda morali bi se čim bolj osvoboditi tistih institucij, ki so rigidne, ki nekako odločajo o estetskih zaznavah, po estetskih čustev, recimo ljudi, ne, in pač dati čim večjo svobodo tako učencem kot tudi učiteljem. Ne. Važno, da so tudi učitelji svobodni, da imajo možnost, da lahko nekaj pokažejo oziroma da lahko nekaj vključijo v vzgojo. Ne. Ne pa, da tam je strogo po nekih merilih, to morate znati, to ni treba. Ne. Informacija mora biti čim širša, da lahko tudi v teh subjektih, ki jim je bila odzeta svoboda, da povzroči neke kreativne impulze, ne samo znanje kot tako, ampak tudi kreativne impulze. Umetnik ni kar tako, se ne rodi kar tako, mora imeti neko informacijo, mora imeti neko provokacijo, neka realnost mora najin delovati, če ta realnost, recimo filmska realnost, audio, video realnost, fotografska realnost, ne deluje na enega slepega, mislim, kako naj pol se vzpostavi kot ustvarjalec. Ne? Zelo težko, to je treba potem se ogromno boriti proti predsotkom in tako naprej. Ampak glede na to, da so določeni muzeji oziroma galerije odprti za to informacijo, mi pač daje neko upanje, da se bo to spremenilo in da se bo tem skupinam, kot je recimo Aktiv, priključilo čim več ljudi, čim več institucij, da bo tudi recimo Akademija za glasbo včasih pomislila na gluhe subjekte, da bo, ne vem, Akademija likovnih umetnosti ali pa oddelki recimo na filozofski ali pa na pedagoški, Mariboru se že kaže neko zanimanje v to smer, da bo da pač dali študentom čisto preprosto temo drugačne zaznave, da bodo pač vedeli, da so tudi ljudje, ki zaznava drugače, ki jim je potrebna drugačna oblika informacije, da lahko stopijo v smet umetnosti, do katerega imajo pač objektivno pravico. Ampak, če ta pravica ni dejansko omogočena, je zastojen stati pred kakšno sliko. Jaz imam celo težave, recimo, ko so razstave v Parizu, moram veliko krat vprašati posebno dovoljene, da grem na dan, ko tam ni obiskovalcev, da mi lahko nekdo opisuje sliko toliko časa, kot hoče. Ne? Ker to je treba nekaj časa za opisati sliko. Ne? In ni mogoče, ko je veliko ljudi, ker vsak bi rad si ogledal sliko in vsak ima ta pač določen čas. No? To so konkretni problemi, seveda se lahko dela na katalogih, ne? Pa katalogi so dragi. Ne? Skratka, to so čist materialni problemi, ki se jih sam
srečeval v teh dolgih letih, kar že delam na tem področju podobe, pravice do podobe, emancipacije slepih, pravice slepih do umetnosti, do galerij, do muzejev, do nove muzeologije. To so čist konkretni problemi. Tudi recimo problemi celo pri kipih. Ne. Imate možnost kakšne lestve, če kip večji, ne, da greste gor pa se ogledate obraz, recimo. To je bilo meni omogočeno v zbirki mavčnih odtisov v Berlinu. Ne. Skratka, gre za to, koliko je institucija odprta, koliko se institucija zaveda, da imamo tudi ljudje z drugačnimi zaznamami pravice, da drugače zaznamamo, da so nam ta umetniška dela na drugačen način prisotna. No, skratka, to sem zdaj nakazal nekaj primerov teh problemov. Zdaj bi pa še prosil, če so kakšna zelo konkretna vprašanja, da se mi postavijo, ne, in mogoče bi potem pa ob kakšni drugi priliki govoril čisto o konkretnih primerih. Gospod Eugen Bavčar, kaj menite, kaj bi bil prvi korak v Sloveniji, da bi se likovna umetnost približala slepim in slabovidnim? Prvi korak bi bil v tem, da so v samih muzejih, v samem šolskem sistemu, da je nekaka zavest, da imajo tudi ti ljudje pravico do lepote, pravico do spoznavanja slovenske vizualne kreativnosti. Jaz se spominjam, da smo še kot otroci v Zavodu za slepe smo šli v muzej tukaj v Ljubljani in so nam celo dovolili potipati oziroma pogledati od blizu vaško situlo. Pa je to zelo krhka stvar, ampak genialno, da so nam dovolili. Čeprav so tako nas držali za roko, da ne bi kaj poškodovali, ampak to smo mi lahko videli. Ne. V Sloveniji se da marsikaj narediti, recimo tisto prazgodovinsko kolo iz Močvirja. Ne. To je krasno, da se enkrat le dostopno, da lahko slepi ta model potipa, da si predstavlja, kako je to izgledalo. Zase narediti, to je samo odvisno od odprtosti institucije in od tega, da ni nekega predsotka, ja. Ta pa mora gledati od blizu, bo potipal, bo kaj pokvaril in tako naprej. Ne. Vse se ne pokvarja tako hitro stvari. Ni pa nujno, da se gleda originale, lahko se kopije. Jaz sem recimo študiral v Louvru. Kar naredijo kot kopije, da je prisotno za slepe, je zelo, zelo malo, glede na to, kar je tistih kipov, ki jih se lahko kupi in če imaš denar, lahko pol vse potipaš, ne, ni problem. Ne. Sam denar je treba imeti, pa se takoj kupi Miloško Venero, zmanjšene obliki, ne, pa, ali pa kakšne druge znamenitosti. Ne. Skratka, gre za spremembo mentalitete. Ne. Moram podariti, da dan danes sodobno kiparstvo se deli v dva dela. Ne, je, kiparstvo, ki je nekako bolj tipno oziroma bolj zagledano od blizu, pa tudi tako bolj mrežično, retinjen, rečejo Francozi. To se pravi, ki treba videti, nek so barve gor in tako naprej, ali pa se tam nekaj giblje. Mislim, da vsak človek, ki doživlja kiparstvo kot nekaj materialnega, kot neko prisotnost v prostoru, kip mora biti prisoten v prostoru, da je prepričljiv, tako kot nek osebek v prostoru, ki ga mi podoživljamo. Mislim, da vsak človek, ki začuti privlačnost tega kipa, ne samo slep, ampak tudi vedeči, želijo potipati ta kip. A si res tukaj? Ne? To je vprašanje nevernega Tomaža. Neveren Tomaž, na tej temi zdaj bova dela s Hanno Šigolo v Švici, na tej visoki šoli za dizajn in umetnost, ne? Bova obravnavala nevernega Tomaža, ki je hotel pač Kristusa potipati oziroma pogledati od blizu, ker ni verjel, da je tam. Oziroma je hotel pač materialno spoznati to prisotnost v prostoru. In mislim, da če kiparstvo ne doživljamo kot tridimenzionalne prisotnosti v prostoru, nismo od kiparstva ničesar kapirali, ne poznamo nič. Ne. Skratka, tukaj gre za neko korakor, se pravi telo do telesa, naše telo do telesa kipa, to je tudi telo, sicer je mrtvo telo, ampak je telo, ki obstaja v nekem prostoru, v neki danosti in mi jo lahko zaznavamo samo s svojim telesom, ne samo z glavo, to je pol neka tako abstraktno doživljanje kipov. Ne. Kipi so zelo konkretni. Jaz sem vedno bil zelo srečen, ko sem lahko pregledoval kakšne kipe od blizu, čeprav sem za nekatere kipe rabil več ur, recimo za Mojzes od Michelangela sem porabil 7 ur in tako naprej, da sem vse pregledal, vse detalje, ampak zdaj lahko predavim o tem kipu več ur, recimo. Ne. Skratka, treba je imeti konkreten materialen odnos in to velja za vse subjekte, ne samo za slepe in slabovidne.
Kaj pa menite o projektu Aktiv in njegovem načinu dela oziroma delu v njegovem prihodnosti? Ja, jaz mislim, da bi morali ravno po tej poti nadaljevati, seveda osveščati inštitucije, dobiti eno tako jedro, ki pač to dobro pozna, kar se že dogaja, in potem se bo vedno več kustosov navadilo na to, bodo se poglobili v slepega in slabovidnega, bodo znali sami opisovati, ne? Torej, te stvari se spozna samo pri konkretnem delu. Vsak se pač mora zamisliti v to, kaj bi, kako bi si on zamislil enega Jakopiča, ne, tako, če mu bi zavezali oči, ne, pa mu bi nekdo Jakopiča pripovedoval, ne, kaj bi rekel. Ne. To se lahko tudi poskusi. Jaz delam take poskuse pri svojih seminarjih, ne, da recimo nekdo opisuje enmu delo, ki ga je sicer že videl, ne, mu opisuje, ne, in dostikrat ta človek ne spozna to delo. Se zgodi, da ga ne spozna, ne, čeprav ga zelo dobro pozna. Ne. To bi bilo za dela take eksperimente. In tudi recimo se poglabljati v tiste logične sisteme, ki jih ima en slep od rojstva, pa en kasneje oslepeli, kaj on dojema, kako on razumeva svet, kako zaznava, kakšen je njegov proces, gnoseološki oziroma konjunktivni proces, se poglobiti v to in mislim, da je to še precej dela za, pri aktivu, ampak gre pa v odlično smer. Moram reči, da sem res prijetno presenečen, tudi ko dobim recimo vabilo organiziran obisk razstave. Skratka, to je tako, vstopamo v svet in Evropo. Ne? Škoda, da smo začeli tako pozno. Jaz sem to informacijo poznal že 30 let nazaj. Ne? Najlepša hvala za prispevek, gospod Egon Barčar. Hvala.